Spoštovani gostje, dober večer. Pozdravljeni na slavnostni akademiji o prazniku občine Vrhnika. Še enkrat lep pozdrav vsem obiskovalkam in obiskovalcem, še posebej pa pozdravljamo gostitelja, župana občine Vrhnika, Stojana Jakina. Z nami so tudi častni gostje. Poveljnik vojašnice Ivana Cankarja, polkovnik Klemen Medja. Častni občan občine Vrhnika, akademik profesor dr. Branko Stanovnik. Častna občanka občine Vrhnika, profesorica Marija Oblak Čarni. Župan občine Borovnica Bojan Čebela. Župan občine Log Dragomer, Miran Stanovnik. Župan občine Horjul, Janko Prebilj. Župan občine Logatec, Berto Menard. Praznični čas, ki ga Vrhničani praznujemo konec aprila in maja, poznamo kot Cankarjeve dneve od leta 1991. Tako je to letos že 25. festival, ki združuje številne kulturne, športne in turistične dogodke v naši občini. Na letošnje praznovanje nas ob mednarodnem letu svetlobe vabi Cankarjeva misel, ki jo je leta 1910 zapisal v delu Naši umetniki. Luč prepleta v tisočkrat tisočerih žarkih vse vesoljstvo. Sije v soncu, v luni in zvezdah, diha v zraku, roma z vetrom, prodira kamen, živi v rastlini, živali
in človeku. Leto 2015 je tudi Evropsko leto za razvoj, ki poteka pod geslom Naš svet, naše dostojanstvo, naša prihodnost. Zdaj pa prosimo za besedo župana občine Vrhnika Stojana Jakina. Spoštovane Vrhničanke, cenjeni Vrhničani, dragi gostje. Ko sem razmišljal o današnjem večeru, so se mi skozi možgane podile razne misli in ena izmed tistih, ki se mi je največkrat vračala, je bila ta, da neverjetno radi vedno rečemo, svet smo si sposodili od naših zanamcev, to je naših otrok, naših vnukov. In istočasno sem razmišljal, a je to res? Ali je to samo ena floskula, ali to samo tako govorimo? Ali damo mladini, damo našim otrokom, damo našim zanamcem dovolj priložnosti, dovolj časa, ali jih upoštevamo, ali jih sploh poslušamo? Mi, nekoliko starejši, imamo mnogokrat navado, da mlajše potegnemo v svojo družbo, stopimo do njih, jih marsikaj vprašamo, na koncu pa naredimo po svoje. Ne upoštevamo njihovih želja, njihovih nasvetov oziroma njihovih razmišljanj. In zato je današnji večer nekaj posebnega, nekaj drugačen. Zato je današnji večer tisti, kjer skušamo na mladih graditi bodočnost in mladim prepustiti tudi izvedbo današnjega programa. Jaz sem zelo počaščen, da je osnovna šola Ivana Cankarja pristopila k tej ideji in da so stopili skupaj in pripravili današnji večer. Kajti trdim, da imamo mladino, na kateri je res bodočnost. Trdim, da če jo ne bomo pokvarjali, mladina je pa pokvarjena zaradi starejših, mi smo njihovi vzorniki. Trdim, da je možnost, da bo Slovenija dejansko lepo zaživela in dajmo mladim priložnost, pustimo jim njihove misli, njihove želje, njihove aktivnosti, da se razvijajo. In želim tudi, da bo današnji večer v tem smislu lep, prijazen, prijeten. Torej, hvala za vas obisk in uživajte v nadaljevanju. Vrhnika. Kolikokrat pomislite, kaj vam Vrhnika pomeni? Kolikokrat pomislite, kaj bi lahko storili zanjo? Kolikokrat pomislite, da je Vrhnika vaš domači kraj? Zase vem, da premalokrat. Preprosto ni časa, morda pa tudi volje ne več, da bi razmišljala o takih stvareh. Ko sem bila majhna, je bilo drugače. Spomnim se izletov z družino na igrišče, kjer sem se učila rolanja, ter kako sem z otroško naivnostjo sledila mami po mnogih opravkih v trgovinah. Kolesarila sem na Vrhniko in si potem privoščila sladoled. To še zmeraj rada naredim. Morda sem na Vrhniko malo pozabila, vendar me to ne ovira pri opazovanju njenega razvoja. Veseli me videti, da občina Vrhnika, pa tudi zasebni lastniki, tako zavzeto obnavljajo stavbe, za katere se ni vedelo, ali jih bo pokončal zob časa ali človeška roka. Nekoč osamljena Kunstleva vila sedaj veličastno kraljuje v novi preobleki. Že dotrajan Cankarjev dom trenutno prestaja prenovo. In grenko se spominjam sramu, ki sem ga občutila na poti mimo stare usnjarne. Bila je kot madež na sicer čistem mestu. Danes tudi tisti konec po zaslugi kulturnega centra predstavlja pomembno središče.
A nobena od teh stvari se ni zgodila sama od sebe, temveč zaradi ljudi, ki so videli njihov potencial. Vsi občani se moramo zediniti za ureditev Vrhnike in njene okolice. Naredimo jo lepšo in prijetnejšo za življenje. Sama bi se z veseljem kopala na vrhniškem bazenu, kampirala v Starem Malnu ali pa zahajala v kakšen mladinski center. V njem bi lahko imeli kino večere, organizirali skupinska učenja, se srečevali in spoznavali. Saj tudi to, kako so ljudje povezani in kakšni so odnosi med njimi, daje kraju pečat. Kraj ne bo zaživel, če bo njegov edini namen biti spomenik naši zavzetosti. Dokler ljudje ne bodo začutili utripa, dokler ne bodo obiskovali prireditev in razstav in koncertov, bodo vse hiše le sence samih sebe. Duša kraja se skriva v naših srcih. Ivan Cankar je napisal, da je Vrhniki pogledal srce kot ljubljenemu dekletu. Tudi mi jo imejmo radi, sprejmimo in cenimo to, kar nam nudi. Vendar zdaj, kot vsi učenci 9 razredov, že komaj čakam, da bom pobliže spoznala Ljubljano, to veliko mesto. Morda bom na Vrhniko malo pozabila.
Cankarjevo pesem Pod jasnim soncem rdeča roža je uglasbil Rado Simoniti. Poznamo jo tudi kot eno najljubših pesmi mešanega pevskega zbora Ivana Cankarja Vrhnika, ki nocoj skupaj z nami, osnovno šolo Ivana Cankarja in zavodom Ivana Cankarja soustvarja kulturni program Slavnostne akademije. In čas je, da predstavimo tudi nagrajence, ki bodo prejeli občinska priznanja v letu 2015. V skladu z odlokom o podeljevanju priznanj občine Vrhnika podeljuje župan Stojan Jakin posebno priznanje za zasluge prostovoljnemu gasilskemu društvu Vert. Prosim župana in predsednika društva, društva Jožeta Telbana, da se mi pridružite na odru. Prostovoljno gasilsko društvo Vert je bilo ustanovljeno 19. marca 1883. Pobudo za ustanovitev prve prostovoljne protipožarne čete sta dala veleposestnika Franc Kotnik in Karel Jelovšek. Po 5 letih sodelovanja so se odcepili od požarne brambe Vrhnika, to je bilo le 9 let po ustanovitvi prvega prostovoljnega gasilskega društva na Slovenskem v Metliki. V naslednjih letih se je društvo izpopolnjevalo, tako kadrovsko kot z opremo in znanjem gašenja ter reševanja. Svoj prvi gasilski dom so zgradili že leta 1887. Zaradi vrhunske usposobljenosti in opremljenosti so gasilci iz Verda sodelovali pri reševanju skoraj vseh nesreč, ki so se zgodile v bližnji in bolj oddaljeni okolici. Zadolženi so zlasti za posredovanje v nesrečah z nevarnimi snovmi, sicer pa pokrivajo tudi druga področja zaščite in reševanja. Letno sodelujejo na okoli 50 intervencijah, člani pa opravijo še 10 gasilskih vaj. Lani, v času katastrofalnega žleda in poplav, so pomagali pri vseh odmevnih akcijah. Gasilci vseh generacij dosegajo lepe uspehe tudi na raznih tekmovanjih, na kar jih spominjajo odlikovanja še iz časa Avstro-Ogrske in Kraljevine Jugoslavije. Lahko bi nanizali še vrsto drugih pohvalnih rezultatov in ravno zaradi tega si prostovoljno gasilsko društvo Vert zasluži priznanje župana za svoje delo. Občinski svet je na svoji 3. seji dne 7. aprila 2015 sprejel sklep, da na predlog krajevnih skupnosti Vrhnika Breg, Vrhnika Center in Vrhnika vas prejme bronasto plaketo Ivana Cankarja, prostovoljno gasilsko društvo Vrhnika. Prosim, da se nam pridruži predsednik društva Jure Jakopič. Letos bo prostovoljno gasilsko društvo Vrhnika zapisalo 137. obletnico svojega delovanja. Prvi zametki gasilstva sega v davno leto 1872, ko je gasilec iz goreče hiše v Blatni Brezovici rešil mater z novorojenčkom. V 19. stoletju je na Vrhniki nastalo naselje skromnih hiš, kritih slamo. Iz Cankarjevih del znano kot klanec siromakov. Leta 1874 je prav tu izbruhnil katastrofalen požar in takrat je zgorelo okoli 50 hiš. Po naslednjem požaru maja 1878
je bilo ustanovljeno gasilsko društvo. Postavili so zasilno lopo za ročno orodje, kmalu pa so si uredili prostore v spodnjih prostorih današnjega sodišča. Današnji gasilski dom je bil zgrajen leta 1900. Na fotografiji iz leta 1888, verjetno najstarejši gasilski na Vrhniki, je razviden takratni vozni park, ročna brizgalna in enoosno vozilo, na katerem so bile navite gasilske cevi. Leta 2014 so gasilci odstranjevali tudi posledice hudega žledoloma. Razvažali so električne agregate, skrbeli za tekoče intervencije, podirali drevesa, prenašali onemogle osebe, posredovali so tudi pri dimniških požarih, z avtolestvijo sodelovali pri podiranju višjih in težko dostopnih dreves, vzpostavljanju električne energije na hišah in daljnovodih v domači in sosednjih občinah. V 10 dneh so opravili preko 100 intervencij in več kot 1000 ur prostovoljnega dela. Maja meseca so se priključili akciji zbiranja humanitarnih sredstev za poplavljena območja Hrvaške in Bosne. Velik poudarek dajo usposabljanju mladine, izobraževanju, osebni kondiciji, organizirajo dan odprtih vrat ter skrbijo tudi za družabno življenje na Vrhniki. Vrhniške krajevne skupnosti so za dobitnika srebrne plakete Ivana Cankarja v letu 2015 predlagale prostovoljno gasilsko društvo Stara Vrhnika. Prosim predsednika društva Borisa Remžgarja, da pride na oder. Med prvimi gasilskimi društvi na Vrhniki je bilo 31. maja 1908 ustanovljeno tudi prostovoljno gasilsko društvo Stara Vrhnika. Pod načelnikom Ivanom Mescem so kupili prvo opremo, 30 let kasneje pa tudi motorno gasilsko črpalko ter avtomobil za prevoz črpalke in gasilcev. Na kongresu Gasilske zveze v Ljubljani so 1938. leta na tekmovanju osvojili 3. mesto. Društvo je postalo aktivnejše zopet pred 20 leti. Leta 2000 so se naključno srečali s poklicnimi gasilci iz Arizone, ki so obiskali Slovenijo, in Američani so navdušeno spremljali nekaj praktičnih vaj, ki so jim jih pokazali naši gasilci. 3 izmed njih so se potem odpravili v Ameriko in gasilci Stare Vrhnike so prišli tako do obilo novih idej in vizij. Leta 2002 so se opremili z Mercedesom, s povsem novo gasilsko nadgradnjo, primerno za tehnično reševanje, nudenje prve pomoči ter gašenje z visokim tlakom. Njihov Volkswagen Transporter omogoča prevoz opreme in moštva, pa tudi nudenje prve pomoči. Gasilsko društvo Stara Vrhnika je opremljeno z najsodobnejšo opremo in s potrebnim znanjem. So jamari in potapljači, reševalci na vodi in iz vode, sodelujejo z Vrhniškim zdravstvenim domom ter reševalno postajo in gasilsko brigado iz Ljubljane. Društvo je sestavni del vrhniškega gasilskega jedra, na katerega lahko prebivalci računajo ob vsakem klicu na pomoč. Srčnost, dobri medsebojni odnosi, humanost po 107 letih društvo trdno povezuje in na koncu zagotovo drži njihov rek: gasilstvo ni hobi.
12 ali 13 let mi je bilo. Hodil sem v 3. razred realke. Nekega jesenskega jutra sem se rano vzdramil. Danilo se je komaj, v izbi je bil somrak. Na ostalih posteljah so ležali moji tovariši. Starejši so bili od mene. Že drugo leto smo stanovali in spali v eni izbi, pa mi niso bili pravi tovariši. Gledali so me po strani, sam ne vem zakaj. Gospodinja je stopila v izbo. Pantje, kvišku! Velika je bila in debela, ulica zabuhla. Bal sem se je, kakor nečesa sovražnega, zlohotnega. In ona je to najbrž vedela, ker me tudi sama ni imela rada. Zeblo me je, ko sem se oblačil, in lačen sem bil. Zajtrka nisem imel. Drugi 3 so ga imeli. Iz kuhinje je prijetno dišalo po kavi. Doma sem pravil, da mi dajejo jutranjo kavo tam nekje na Šempetrski cesti. Pa ni bilo res. Grenko in čudno se mi je godilo, ko sem ugledal na mizi velike in polne skodelice, iz katerih se je toplo in sladko kadilo. Poleg vsake skodelice je bil kos belega kruha. Kaj bi zdaj in kam bi, sem pomislil. S knjigami pod pazduho sem stopil v ulico. Ko mi je stopila vlaga v čevlje in stresel me je mraz. Ljudje, ki sem jih srečeval, so bili vsi mrki, nepriljudni. Kakor da bi skrivali za čelom temne misli, nelepe skrbi. Hiteli so mimo, vsi so gledali v tla. Nisem šel naravnost proti šoli. Prezgodaj je še bilo. Včasih je zadišalo iz odprte pekarnice po gorkih, svežih žemljah, po tistih, zlatorumenih. Zahrustaš enkrat, pa je ni. Šolsko poslopje je bilo zelo visoko in zelo gosposko. Okna so gledala strogo in mrko, kakor učitelji. Ko sem stopil v vežo, sem povesil glavo in hudo mi je bilo. V šolski sobi je bilo zelo toplo. Ali dišalo je tuje, neprijetno. Ko je človek ugledal te redno in skrbno razvrščene klopi, naenkrat ni bil človek, ampak učenec in številka v razredni knjigi. Poleg mene je sedel moj debeli tovariš, sin ljubljanskega krčmarja, in je neprestano jedel. Okrogel, zalit obraz je imel in hudobne skope oči. Njegov obraz je bil vedno debel in okrogel. Njegove roke pa mastne, ker je jedel. Ob 10, ob uri počitka, so vstali vsi, da bi si šli kupiti klobasic k vratarju ali pa se prebegati po dvorišču. Jaz nisem vedel kam. Prišel je tovariš in je rekel: Ti, zate je pismo. Ko sem pismo dobil, so se mi roke tresle. In skril sem se k oknu, da bi ne videlo tega svetega pisma nobeno nevredno oko. Črke, velike, ljube, neokretne, so razodevale materino roko. Odpiral sem počasi in tam so bile spet tiste velike, težke, neokretne črke. Ljubi sin. Zakaj mati se je bila šele od nas otrok naučila pisati? Zato, da bi je ne bilo sram. Ko sem razgrnil pismo, je zaklenketalo po tleh. Sklonil sem se in sem pobral. 10 je bila. Tista tenka, oguljena, stara 10, ki jih že zdavnaj ni več. Ko sem jo vzel v roko, me je obšlo kakor milost Božja. Vse je ostrepetalo, splapolalo v meni, vzdignilo me kvišku, kakor v plamenu ljubezni. Videl sem tisto ljubo, velo, trepetajočo roko, ki je držala med prsti poslednjo 10 in jo naposled spustila v pismo. Iz srca, iz prsi, iz vsega telesa mi je planil jok. Ali, ko sem se vračal po stopnicah v šolsko izbo,
je bilo v meni svetlo. Svetlo. Iz daljave je videla mati mojo bolest in se je ozrla name, kakor se ozre samo ljubo sonce. In glej, čudo nebeško. Res so se bili razmeknili oblaki in veselo sonce je zasijalo skozi okno. Pisatelj Ivan Cankar se je rodil 10. maja 1876 na Vrhniki kot 8. izmed 12 otrok v družini krojača Jožeta Cankarja in njegove žene Neže. V mladosti, polni pomankanja, mu je dajala življenjski pogum in upanje na boljšo prihodnost mati, ki je ena glavnih oseb v delu Moje življenje. Srebrna desetica je užarila temino Cankarjeve mladosti. Srebrno plaketo Ivana Cankarja pa v letu 2015 prejme na predlog stranke Desus Cankarjeva knjižnica Vrhnika. Prosim župana in vršilko dolžnosti direktorice Cankarjeve knjižnice Sonjo Žakelj, da pridete na oder. Cankarjeva knjižnica Vrhnika že več kot pol stoletja zagotavlja občanom kvalitetne knjižnične storitve. Njena osnovna dejavnost je zbiranje, obdelava in hranjenje ter posredovanje knjižničnega gradiva, v novejšem času tudi elektronskih publikacij. Zaveda se pomene kulturne dediščine lokalnega okolja, zato sistematično zbira, obdeluje, varuje in posreduje domozdansko gradivo. Dobro sodeluje z drugimi kulturnimi in izobraževalnimi ustanovami, pa tudi številnimi društvi in drugimi organizacijami ter posamezniki v občini. Organizira posebne oblike dejavnosti za otroke, mladino, zaposlene, nezaposlene in upokojence ter uporabnike s posebnimi potrebami, ki so namenjene spodbujanju pismenosti in bralne kulture. V knjižnici se vrstijo kulturne prireditve, ustvarjalne delavnice, razstave, predavanja in srečanja. Prostorska stiska je zadnjih 20 let omejevala delovanje knjižnice. Njena ustanoviteljica, občina Vrhnika, je županom Stojanom Jakinom in podžupanom Jankom Skodlarjem omogočila, da je v šivalnici propadle industrije usnja nastala nova, sodobna knjižnica. Ob močni volji, znanju in trdem delu direktorice Suzane Potočnik, vseh knjižničarjev in zaposlenih na občini Vrhnika, projektantov in izvajalcev, je zahteven projekt potekal hitro in uspešno. Kljub kasnejši bolezni direktorice, katero je nadomestila Sonja Žakelj, je delovni proces potekal nemoteno. Knjižničarji so aktivno sodelovali pri samem načrtovanju knjižnice, se pripravljali na selitev, jo realizirali in uredili nove prostore. Člani stranke Desus so bili navdušeni tudi nad izdajo publikacije Vrhnika se spominja ob 20-letnici osamosvojitve, v kateri so zabeležena dogajanja, ko so se vsi Vrhničani spoprijeli z mnogo močnejšim sovražnikom. Stranka Desus meni, da si Cankarjeva knjižnica Vrhnika zasluži srebrno plaketo Ivana Cankarja. Srebrno plaketo Ivana Cankarja prejme na predlog zavoda Ivana Cankarja tudi mešani pevski zbor Ivana Cankarja Vrhnika. Prosim predsednico zbora Nadjo Malovrh, da pride bližje.
Mešani pevski zbor Ivana Cankarja Vrhnika deluje že več kot 28 let. Takrat sta se združila ženski pevski zbor Sinja Gorica, ki ga je vodila Majda Smrke, in moški pevski zbor Industrije usnja Vrhnika, ki ga je vodil Tone Jurjevčič. Majda Smrke je združeni, kadrovsko prenovljeni zbor vodila in vzgajala s poudarkom na večglasnem petju vse do leta 1994. Takrat so se v zboru članili številne pevke in pevci iz Logatca. Vodenje združenih ženskih in moških glasov Ljubljanskega barja in Logaške kotline je prevzel Lovro Grom. V njihov redni program sodijo samostojni koncerti, gostovanja po Sloveniji, mednarodne izmenjave ter sodelovanja z različnimi vokalisti in instrumentalnimi skupinami. Letno načrtujejo do 15 različnih projektov. Z enakim veseljem pojejo narodne pesmi in priredbe le-teh, umetne, sakralne in posvetne pesmi, pa tudi pesmi drugih narodov in v tujih jezikih. Zboru, povezanemu z nitjo spomina na Ivana Cankarja in poistovetenemu z žlahtno klasiko, je prvinsko poslanstvo ohranjanje izvirne slovenske zborovske glasbe. Predstavljajo tako doma, kot pri zamejskih Slovencih in drugod po svetu. Prepotovali so večino Slovenije, velik del Evrope, bili so tudi v deželi vzhajajočega sonca. Vedo, da je širjenje domače pesmi najdragocenejša oblika promocije Slovenije, slovenske kulture ter najpristnejši način združevanja Slovencev po svetu. Menimo, da ob svojem doprinosu kulturni podobi Vrhnike in Slovenije mešani pevski zbor Ivana Cankarja zasluži srebrno plaketo Ivana Cankarja.
Na pobudo skupine občanov in predlog Jožeta Korinčiča prejme zlato plaketo Ivana Cankarja v letu 2015 župnik Blaž Gregorc. Prosim, da se nam skupaj z županom pridružite na odru. Blažu Gregorcu, župniku župnije Vrhnika, Zaplana in Podlipa ter vrhniškemu dekanu se podeli zlata plaketa Ivana Cankarja kot priznanje za delo, ki je odlično prispevalo k dvigu kvalitete življenja občanov vrhniške občine. Priznanje dobi za predano delo in skrb za versko in duhovno rast občanov Vrhnike, za izgradnjo in vodenje župnijskega vrtca Vrhnika, za vzdrževanje in obnavljanje mnogih kulturno-sakralnih objektov, ki so pomemben del materialne kulturne dediščine naše občine. Predvsem gre za podružnično cerkev Svete Trojice, pa tudi za obnove drugih cerkva, v Verdu, na Stari Vrhniki in Lesnem Brdu, Blatni Brezovici in Veliki Ligojni, ter še več drugih stavb, ki so pomemben del te dediščine. Za izdajo knjige Župnijska cerkev spreobrnjenja svetega Pavla na Vrhniki, za izgradnjo okolju prijaznejšega ogrevanja župnijske cerkve, vrtca in župnišča, za organiziranje različnih izobraževalnih in kulturnih prireditev, za skrb za glasbeno izobraževanje, pevski zbori ter organizacijo različnih romanj in izletov, ki širijo duhovno in izobrazbeno obzorje vrhniških občanov, za organiziranje in vodenje verskega izobraževanja vrhniške mladine, veroučni šoli in drugje, na primer skavti, za organiziranje dobrodelne dejavnosti v župniji, posebno župnijske Karitas, in za aktivno sodelovanje z domom upokojencev pri skrbi za najstarejše občane za telo na področju paliativne oskrbe na domu. Ob življenjskem jubileju letos 26. avgusta bo Blaž Gregorc praznoval 50 let življenja. Zato je to priznanje še posebej primerno kot zahvala za njegovo požrtvovalno delo. Letošnji praznik občine Vrhnika pozdravlja mešani pevski zbor Ivana Cankarja še z eno pesmijo našega velikega rojaka. Posebej za to priložnost je pesem Na mojo pot uglasbil zborovski skladatelj in zborovodja, pedagog in dolgoletni ravnatelj glasbene šole Radovljica Egidij Gašperšič. Je tudi raziskovalec slovenskega glasbenega ljudskega izročila na Koroškem in koledniških pesmi na Slovenskem. Pa prisluhnimo prvič javno zapeti pesmi Na mojo pot. Na mojo
Občinski svet je v začetku aprila sklenil tudi, da postaneta častna občana Vrhnike v letu 2015 Franc Grom in Vinko Tomšič. Nažalost ju danes ni več med nami, saj nas je Franc Grom, priznani mojster ljudske umetnosti, zapustil 15. aprila. Vinko Tomšič, nekdanji župan in dolgoletni svetnik občine Vrhnika, pa 20. aprila. V obrazložitvi predloga za častnega občana Franca Groma je krajevna skupnost Stara Vrhnika zapisala. Življenje Franca Groma se je začelo nekega jesenskega dne, natančneje 23. novembra leta 1940. Prvi pogled v svet je bila Stara Vrhnika, ki je vse skozi vsa nadaljna leta ostala njegova rodna in domača vas. Šolanje najprej na Vrhniki, kasneje v Ljubljani, ter službovanje je vsa ta leta več ali manj dobro skrivalo ustvarjalne navdihe in izzive. Ko pa je zasluženi penzion potrkal na vrata, smo tudi krajani Stare Vrhnike pričeli spoznavati neprecenljive vrednosti oblikovalskega izražanja, edinstvenega v slovenskem in tudi širšem prostoru. Posrečen hobi je kmalu prerasel v resno umetniško delovanje, po katerem danes Franca Groma poznamo kot znanega Starovrhničana, mislimo seveda na izdelavo vrhniškega pirha. Prvo priznanje na tem področju mu je dal spoštovan slovenski profesor dr. Janez Bogataj, s katerim sta kasneje še veliko sodelovala. Franc je svojo vrstno tehnologijo ustvarjal prave čudeže. Posebnost je, da so izpihana jajca, prevrtana z drobnimi luknjicami, tudi preko 24.000 luknjic v eno samo lupino, v podobi najrazličnejših vzorcev in okraskov, tako da iz pirhov nastanejo prave čipkarske mojstrovine. Pri izdelavi vzorcev je črpal iz bogate slovenske kulturne ornamentike. Vrhniški pirh je edinstven dokaz bogatstva sodobne ustvarjalnosti, ki temelji na slovenski kulturni dediščini. Franc Grom je na svojem domu na Stari Vrhniki gostil mnoge obiske iz bližnjih in daljnih dežel. Svoje umetnine je razstavljal v številnih slovenskih in svetovnih mestih. To mu je prinesla tudi nekaj lepih utrinkov, kot so zahvalno pismo iz Bele hiše s podpisom Billa Clintona in posebno naročilo japonskega cesarja, ki si je zaželel imeti vrhniški pirh v svoji zbirki umetnin. Posebna čast pa je tudi naslovnica knjige Mojstrovine Slovenije, dr. Janeza Bogataja, za katero so izmed več kot 300 umetniških del izbrali prav pirh Franca Groma. Njegove mojstrovine in umetnine so cenjene in prepoznavne ne le v Sloveniji, ampak po celem svetu, saj pogosto nastopajo kot poslovna in protokolarna darila, kot simboli sodobne vrhunske ustvarjalnosti. Njegova dela so bila podarjena številnim športnikom, umetnikom, znanstvenikom, diplomatom, predsednikom držav in cerkvenim dostojanstvenikom po svetu, hranijo pa jih tudi številni tuji muzeji. Zato menimo, da si naš vaščan Franc Grom, mojster ljudske umetnosti, zasluži to priznanje. Naziv častni občan za Vinka Tomšiča pa je predlagalo Muzejsko društvo Vrhnika. Vinko Tomšič se je rodil 17. oktobra 1939 na Vrhniki. Po osnovni šoli je leta 1959 diplomiral na ljubljanski šoli za umetno obrt kot eden zadnjih izučenih graverjev. Najprej se je zaposlil v mestnem graverstvu v Šiški, potem nadaljeval delo in izobraževanje v Nemčiji, januarja 1970 pa je doma odprl lastno graversko obrt. To so bila zlata leta značkarstva, sodeloval pa je tudi s številnimi priznanimi slovenskimi podjetji, delavnicami in umetniki. Med največjimi poklicnimi dosežki Vinka Tomšiča je bila izdelava medalje ob 50. obletnici Slovenske akademije znanosti in umetnosti. Leta 1992 ga je usoda pripeljala v politiko. Kot podžupan in potem v 2 mandatih župan takrat mnogo večje občine, ko je ta vključevala še Borovnico in Log Dragomer, se je znašel pred velikimi izzivi tistega časa. Vrhnika kot staro mesto je skupaj s pripadajočimi kraji sredi mlade države potrebovala novo šolo in vrtce,
glasbeno šolo, sodobno ravnanje z odpadki in deponijami, nove trgovske centre, športne parke, preureditev vojaških objektov in zemljišč. Zavzeto je podpiral in spremljal kulturno, športno in turistično dogajanje in ustvarjanje, kot tudi raziskovanje in varovanje naravne in kulturne dediščine našega prostora. Vedno je vzpodbujal in zagovarjal celovit razvoj kraja, ne glede na interese in usmerjenost posameznih političnih strank. Prizadeval si je ohraniti tudi intelektualni potencial kraja, ustanoviti gimnazijo. Srednja šola je bila namreč vizija Vrhnike že vse od druge svetovne vojne dalje. Kot župan se je upokojil leta 2002, a kot občinski svetnik nadaljeval politično kariero še 3 mandate. Vinko Tomšič s svojim znanjem in poklicnimi izkušnjami ni premoščal le časa klasične tehnologije in časa računalniško podprtega graverstva. Kot resnicoljuben človek in odgovoren politik se je soočal tudi s prelomom časa, ko se je Vrhniki obetal gospodarski, družbeni in socialni razcvet, a se mora, tako kot večina sveta, zadnja leta spogledovati s povsem drugačnimi odsevi. Zrelo življenjsko držo in spoštljivim odnosom tako do preteklosti kot do prihodnosti postavljajo ljudje, kot je Vinko Tomšič, domačemu kraju spomenik vsak dan sproti. V Muzejskem društvu Vrhnika menimo, da gospod Vinko Tomšič, nekdanji župan, dolgoletni svetnik in vizionar razvoja Vrhnike na prehodu iz 20. v 21. stoletje, za svoje življenjsko delo ter odnos do časa in prostora domačega kraja zasluži priznanje, naziv častni občan občine Vrhnika. Prosim župana Stojana Jakina, da preda posthumni priznanji častnima občanoma Francu Gromu in Vinku Tomšiču, njunima soprogoma Mateji Grom in Mariji Tomšič. Vse tu prisotne naprošam, da z minuto molka počastimo spomin na oba zaslužna Vrhničana.
Spoštovani gostje, slavnostna akademija občine Vrhnika 2015 se bliža koncu. Vsem se zahvaljujemo za prisotnost, še posebej pa zdaj tudi nastopajočim. Mešanemu pevskemu zboru Ivana Cankarja Vrhnika, solistki Špeli Petkovšek in zborovodi Lovru Gromu. Zbor je spremljal Oto Gvardijančič. Hvala otroškemu pevskemu zboru Cofki osnovne šole Ivana Cankarja in zborovodkinji Tanji Avsec. Vsem nastopajočim učencem, Petri Bolta, Maticu Žust Šprahu, Luciji Koprivec, Martinu Molku, Jani Marold, Špeli Rot, Gašperu Bolti, Lauri Drašler in njihovi mentorici Špeli Petrovič. Povezovala sem Ana Frank Bogataj. Hvala in pozdrav tudi vsem drugim, ki ste pomagali in pomagate pripravljati nocojšnji večer. In sedaj vse skupaj vabim na prigrizek in druženje v park pred našo šolo. Kar za hostesami in lep večer še naprej.